Včeraj sem skupaj, mislim, da v imenu obeh lahko rečem, da vas vse lepo pozdravljava na nocojšnjem prvem srečanju, ki že nekaj sezon teče, poimenovali smo jih čisto blizu in današnji pogovor, nocojšnji pogovor je prvi v novem jesensko-spomladanskem ciklu, tako da začenjamo z Nino Mauch-Hrovat, domžalsko avtorico in tega sem zelo vesela. Sej pravzaprav vsi, ki so čisto blizu, so na nek način povezani z Domžalami ali pa so Domžalčani. To ni slučaj. Nina je letos izdala dve knjigi in tista, ki je še posebej posebna, je prvi roman za odrasle oziroma kot mislim, da si rekla nekje za tiste mlade, ki imajo že nekaj podlage. Roman nosi naslov Odprejo se vrata, izšel je v zbirki Srebrne niti pri založbi Miš, tudi založba Miš je naša domača, dobsko-domžalska, lahko rečemo, tako da je vse, bi lahko rekel, tukaj blizu. Mogoče vse nekaj besed o Nini Mauch-Hrovat, poleg tega, da je seveda pisateljica, da je promotorka branja, predvsem mladih, je zaposlena kot ravnateljica vrtca Domžale. To pomeni, da bomo kaj rekli tudi najbrž z tega njenega področja, tako sem tudi malo napovedala, da se veliko doslej posvečala predvsem pisanju za otroke in za mlade, da hodi veliko po Sloveniji, to tisti, ki smo njeni prijatelji na Facebooku vidimo, koliko obiskov, koliko srečanj z mladimi bralci, koliko spodbujanja tega, o čemer bova tudi nocoj kakšno besedo rekli, spodbujanja branja pri mladih, ki je v neki krizi, lahko rečemo. Nina seveda deluje tudi na amaterskem področju, mislim v kulturnem smislu, kulturnih društev, bila je ustanoviteljica Radomeljskega društva. Hotla sem pa to zato omeniti, ker letos igra oziroma nekaj časa že je v Mekinjah, ne? Na odru njena predstava, komedija za odrasle z naslovom Domači štrumpantel. Tako da mogoče bo še kaj na programu, kaj veš? Mislim, da še zdaj to zadnji tisti sklopi so, pa ne vem, če še gostujejo, ampak je pa še na sporedu pa še imajo. Ja, tako da še to si greste lahko pogledati. In pa seveda drugo delo je pa še vedno v sklopu tega bolj pisanja za otroke in mladino, Škorpionov pik, ki je prav tako išel pri založbi Miš. Evo, Nina, mogoče najbrž to vprašanje kar kliče, zakaj si se odločila po vseh teh letih pisanja za otroke in mladino, zato da začneš pisati za odrasle in se preizkušiš še s to vrsto pisanja, ki je najbrž tudi zelo zahtevno, čeprav se mi zdi, da je pisanje za otroke tudi zelo, zelo, zelo zahtevna, čeprav po obsegu manj obsežna, rekla vsaj besedilno manj obsežna, stvar, ampak... Čist druga stvar je. Čist druga. Ja, čist druga. A se slišimo, ko se mi zdi, da ne deli? Ne bavo. Se slišimo? Vse. Skratka, ja, pisanje za odrasle je seveda, jaz sem to doživela kot češnjo na torti, a ne, ker izhajam iz mladinske literature, ampak predvsem je bil pa zame to en preizkus, a jaz to zmorem, a si jaz to upam, a sem sploh toliko strajna, pa imam toliko... močen ali pa dolg fokus, da to dokončam. No, zato sem vesela, da je to, da mi je to uspel, ker seveda dokaz je pred nami, a ne. Pač pisati roman je res tako, kot je rekla gospa Cveta, a ne, to je bistveno drugače, to ni nekaj hipnega, ampak se gradi. Zori, gradi, oblikuje, preoblikuje, skratka nastaja in zame je bilo nekaj najljubšega to, da sem v bistvu tako kot majhen otrok sem prestopila, čudila sem se temu, kaj bo nastalo, pa koliko, kam me bo zapeljala zgodba, no. Ni bilo to tako, da bi rekla, zdaj pa že do konca vem, kaj se bo zgodilo, ne, ker to nastaja nekaj časa, to ni nekaj, kar imaš celo v glavi in sem zapišeš tako kot pravljico, ne, ampak jo gradiš. To se pravi, ni bilo nekega okvirja, ki bi ga že prej imela, rekla, dodelan ga,
pa si ga potem samo na nek način širila, ampak si se prepustila pravzaprav pisanju. Jaz sem se ukvarjala v bistvu, to romane nastajajo, ne, da ne boste mislili, da mi zdaj toliko dolg čas nija, ne, nastajajo v času korone. Takrat je bil pa en tak čas, čas se je ustavil, za moj pojem je bil to podarjen čas, niso ga vsi tako doživeli, jaz sem ga. Skratka, to je bil čas, ko imaš čas, da se ukvarjaš sam s sabo, s svojimi mislimi, ko lahko ustvarjaš, kar hočeš. In jaz sem takrat v bistvu sem se ukvarjala s tem, kaj se je zgodilo, kaj se na svetu spreminja, kako smo se mi spremenili kot ljudje, zakaj nas te stvari tako plašijo, zakaj so se ljudje v bistvu tako odzivali, kot so se, a ne, ali pa smo se, no, se lahko tudi tako rečem. Skratka, kaj se dogaja. In zato sem postavila tudi celo dogajanje romana v neko bolnišnično okolje. Ker takrat, ko pač govorimo o bolezni, takrat smo bolj ranljivi. To je ena taka, bom rekla, en trigger, na katerega se ljudje odzivajo zelo različen in zelo drugače, kot se takrat, ko je vse v redu. Ne? Takrat, jaz sem rekla tako sama pri sebi, ko sem razmišljala, takrat prevrednotimo svoje vrednote. Ne? Čeprej zdravje ni toliko pomembno, je takrat edino in najbolj pomembno. Ne? Pa svoboda predvsem, pa vse ostalo, kar je še zraven. Ne? In ta strah pred smrtjo, recimo, takrat pride do tistega najbolj kritičnega izraza, no, in se ljudje pač odzivajo kot se. Ne. In sem se sprašovala, zakaj, recimo, zakaj kot otrok teh težav nimaš, zakaj tega ne vidiš tako? Vsi smo že imeli razno razne, bom rekla, dogodke, izkušnje, zakaj nas to ni toliko zrevoltiralo, kot nas je pa zdaj to? Ne. No, in to so bili tisti, bom rekla, sprožilci, zakaj sem se začela s tem ukvarjati in zakaj sem roman tako naredila, ne, pač v mladosti, po odrasli, ker jaz verjamem, da so izkušnje tiste, ki nas naredijo toliko drugačne, čeprav smo še vedno v isti osebi, ne. Zdaj sam, če se še za trenutek vrla. Kakšna je pa tista osnovna razlika med pisanjem oziroma kako si ti videla razliko med pisanjem za odrasle in pisanjem za otroke? Kje je tisto najbolj drugačno? Glede na to, da v bistvu jaz sem prepričana, da otroke dost bolj poznam kot odrasle, ne, na nek način, ker so bolj pristni, iskreni in pač neposredni. Vem, kako z njimi komunicirati, da bo v bistvu sporočilo sprejeto. Ne, jaz rečem temu, da kar malo prevajam, ne tako. Ker v končni fazi pravljice skrivajo kar zelo, bom rekla, zahtevne misli ali pa navodila ali pa pravila ali pa skratka sporočila, ne, ki jih otrokom postrežemo na način, ki se zdi pravzaprav enostaven. Ampak če hočeš ti nek otroko sporočiti, moraš to zapakirati v tak, bom rekla, enostaven celofan z vsemi temi pač živalskimi junaki, ki imajo neke moralne lastnosti ali nekaj, ne, se skratka nekaj zgodi. In za razliko od tega, recimo pravljica pri meni nastane hipno, ko me nekaj zelo močno nagovori, ko se spomnim in vidim celo naenkrat in jo zapišem. In to je bistvena razlika kot pa romanu, ker to ne gre, ne, to je ure in ure dela v romanu, ne. Tako da to nikoli ne more biti hipno. Koncentracija je misli sigurno oziroma sporočila tam ja, čeprav, preči, ne? Čeprav tudi v pravljici lahko ti dolg časa razmišljaš o eni stvari, ne, in te nagovarja, ne, ampak ko pride, bom rekla, tist trigger, ne, ta navdih je to hipna zadeva. To toliko časa, kot jaz pač toliko hitro, kot pišem, toliko hitro nastane, ne. Tukaj pa ne. No, zdaj si že omenila, da gre za zgodbo, ki se odvija tudi z glede na to, da bolezen, in najbrž je prav, da poveva, glavna junakinja Ana, ne? Ja. Pravzaprav razmišlja, ali pa sta dve usporedni zgodbi v knjigi, ne? Odrasla Ana, ki je spet soočena z boleznjo, in Ana kot otrok, najstnica, no, recimo, ki tudi doživi težko preizkušnjo kot otrok z boleznjo na pediatričnem bolnici in tudi seveda na onkološkem oddelku. Spravo, gre nekak za dve ločeni zgodbi, mogoče, od kje je zgodba, kje si jo črpala, zdaj nimaš covida not, ne, čeprav praviš, da si med covidom pisala, ampak gre pa za kar tako nekaj ja, težka zgodbo. Težka preizkušnja, v bistvu povezana z zdravjem, kot recimo neko vrednoto, ki je bila v času covida najbolj recimo izpostavljena, ne, tukaj gre pa za isto, ne, ampak jaz sem se najbolj ukvarjala s tem, ko si pač ti mlajši, to izkušnjo sem namreč v realnosti imela, zato je tudi pač mogoče ta Ana, 12-letna, v tem delu zgodbe je kar velika autobiografskega, čeprav ne vse, ne, niti ne spomnim se vsega toliko, ne, ampak gre za to, da spomnim se, da kljub temu, da sem bila na takem oddelku, da recimo nismo vedeli, kaj bo, mene to ni prav nič skrbelo.
Mi se nismo prav, s tem podotrop. Mal tvoje zgodbe. Mal je, tukaj je zagotovo del moje zgodbe. Ampak mene to ni nikoli skrbilo. Tudi če je bilo kar kul narobe, recimo, ali pa če gledam druge otroke, imajo lahko take drugačne bolezni. Otroci se ne odzivajo tako, kot se mi odrasli. A ne? In tudi jaz, če sem se takrat tako odzivala, se zdaj ne odzivam enako. A ne? Se pravi, se nekaj zgodi. Definitivno so to izkušnje, a ne? Definitivno se začneš zavedati, da nisi samo ti, a ne? Ker kot otrok gledaš egocentrično, a ne? Svet se vrti zaradi mene, okrog mene, a ne? Potem ko to pač rasteš in ko dobivaš izkušnje. Zato tudi recimo v knjige enih par takih, bom rekla, teh preobratov, a ne? Je kaj, a te nič ne skrbi, a zakaj bi me, a ne? Recimo, ja, zakaj bi me skrbel? Ampak ja, dejansko te začne skrbeti za tisto, kar imaš rad, kar ti nekaj pomeni. A ne? In ker v življenju gradiš stvari in imaš čezdali več stvari rad, čezdali več stvari ti nekaj pomeni, seveda se začneš zanje čezdali bolj bat. Ne? Hkrati pa ugotavljaš, da življenje je minljivo in da ko enkrat minljivo je dokončno, ta je pa tista, ki te pa dokončno zbode. A ne? Ja. Tako da vse to je nekako zajeto, pa niti ni na tak mukotrpen način, da bi rekla, zdaj pa to je ena knjiga, taka problemski roman, v smislu, zdaj bomo pa, a ne, same grozne izkušnje. Tukaj pa malo pravljice ostane. No, tudi vse stvari se nekako dobro na nek način končajo, a ne, tako to je tist, kar lahko poveva ja. Prokomot, kar ni vedno. Ampak zdaj, točno tukaj, kar si govorila, se mi zdi, ne, dogovorili sva se, da bova prebrali nekaj odlomkov, kar sicer jaz ponavadi ne počnem, ampak pri tej knjigi se mi je pa kar samo po sebi porajalo nekak nuja, da najlepše to, kar si zdaj le povedala, ne, kako otroci zanimija, doživljajo, ne? Ja, pa kako otrok doživlja bolnico, mogoče čez en tak odlomek, ki sem ga tukaj zbrala, rekla si pa, da tudi tebe zanima, kako bo zvenel. Če ja. To nekdo bere in nekdo če jaz drug. Berem, so moje misli. A ne? Ja. In jih tudi poudarjam in berem tako, kot jih jaz sama slišam. A ne? Če pa nekdo drug bere, pa to drugačna zgodba. Zato sem prosila tudi Sveto, če bi ono prebrala, da jaz poslušam. Tako se mi zdi to. Nisem lih profesionalna, ampak upam, da mi ušlo. Juhu, jutri grem na operacijo. Se je pohvalila Lejla in ni razumela mojega navdušenja. Sem se pohvalila Lejli in ni razumela mojega navduženja. Česa pa se potem veseliš? Narkoze, da sploh ne bom vedela, kaj se dogaja. To mora biti zelo zabavno, sem se veselila. Ana, včasih si pa res čudna, je zaskrbljeno rekla Lejla. Te nič ne skrbi? Kaj pa bi me moralo skrbeti? Kaj pa, če se nikoli več ne zbudiš? Kaj pa je v tem slabega? Sem resno vprašala. To recimo, da umreš, je rekla zgroženo, ker je sploh morala odgovoriti. To je jasno samo po sebi, večini ljudi, meni pač ne. Že res, ampak če umreš potem, ko spiš oziroma si v narkozi, te ne boli. Zakaj bi me potem skrbelo, sem se branila. To je prav lepo, večno spanje, brez skrbi, bolečin, brez staranja, šole, problemov. Ja, in brez tistih, ki jih imaš rada, brez svojih živalskih ljubljenčkov. A ja, to morda res ni najboljša možnost, sem slednjič ugotovila. A veš, da je Orson zbolel? Odpadam od laka, sem zaskrbljeno rekla. Ne vem, če bi ga zdravili brez mene. No vidiš, ni vseeno, če umreš. Pomisli na svoje starše, mi je zabrusila. Kaj pa imajo moji starši s tem? Verjetno jim ne bi bilo vseeno, ne? Kar ni mogla verjeti mojim besedam. Jojana, ti pa si otrok, je odkimavala Lejla in se slednjič nasmehnila. Otrok? No, tale izjava je bila pa boleča. Kaj je želela z njo povedati? Če umrem med operacijo, pač umrem. Ne bi bila ne prva, ne zadnja, ki bi se ji to zgodilo. Razumem, da bo morda za to komu hodo, ampak vse imajo še druge ljudi, ki jih imajo radi in me ne bi preveč pogrešali. Vsaj ne prehudo in preveč časa. Edina resna skrb so mi bile moje živali. Bodo poskrbeli zanje, če me ne bo? Bodo opazili težavo, kot naprimer pri Olsonu? Tokrat sploh niso opazili, da mu izpada dlaka. Sploh niso dovolj pozorni, ker jih nimajo radi, kot jih imam jaz.
Seveda ne, saj so moje, moje živali, moja skrb, moja ljubezen. Odločila sem se, da moram to operacijo preživeti. No, takole, ne, recimo, razmišlja Ana kot otrok. Zdaj, pa se mogoče vrnemo na to, rekla si, da tu je kar veliko avtobiografskega, ne. Kako se pa avtor odloča, koliko sebe bo vnesel? In do kjere mere se ti zdi, da si ti vnesla svojo otroško Nino v knjigo, koliko pa tudi svoje odrasle Nine potem v odraslo Ano? Ja, to je kar tako vprašanje. Mislim, jaz sem se s tem veliko ukvarjala, pa če je moj prvi roman. Ukvarjala sem se v tej, najprej, nisem želela, da je ta Ana jaz. To je prva stvar. Hotela sem to distanco. Čeprav sem se pa poigravala s tem, da pišem v prvi osebi, ker to pač nisem še nikoli počela, pa mi je bil izziv, jaz to sploh zmorem. Ne? In ko sem brala za sabo, bom rekla, tiste prve osnutke, je bilo najbolj zabavno to, kako sem nihala o tem, da zgodba pripovedujem, oziroma, da jo hkrati govorim s prve osebe. Se pravi, s tretjo prvo sem preklapljala in to sem mogla kar večkrat popravljati s tem, da ko sem pisala, nisem tega zaznala vmes. To je že ena taka stvar. Potem je pa tako, zdaj, kar se tiče otroštva, seveda sem izhajala iz tega, zato da sem bila čim bolj avtentična, ne, kaj, kako kot otrok to zaznavaš, ker jaz trdim, da otroci zdaj niso toliko drugačni, kot smo bili mi, ko smo bili otroci, ampak imajo toliko drugačne okoliščine življenjske, pa toliko drugačne izkušnje, da se drugače odzivajo, a ne, ampak čutijo pa še vedno enak, še vedno se razvijajo tako, kot smo se mi, ali pa tako, kot so se 50 let nazaj, ali pa še več. Ne? Ni take razlike, kot jo mi zaznavamo, recimo, v vrtcih, ali pa to, kot smo prej pač pogovarjali. Ne? Dejstvo je, da jim ne pustimo, da sploh odraščajo. A ne? Kar naprej so nam majhni. A ne? In ta Ana, če recimo spremljate zgodbo, ne? Ona se ves čas bori za... Jaz sem že velika, jaz sem odrasla, jaz to zmorem, jaz imam skrbim za vse tele, a ne, živali, ki jih pač je treba negovati in tako naprej. Odrasli jo že poskrbili zase, ne, ampak njena skrb je bila pa pač to, a ne. Tam je bila pa ona odrasla, odgovorna, zrela, a ne, za pač v svojem onem okolišu, a ne. Hkrati je pa tudi razmišljala stvari, a ne, ki so, recimo, ta tema, a ne, kaj če umrem, ja, pač umrem, a ne, ali pa narkozo, ona ni imela slabe izkušnje, se ona ni imela od česa imeti, a ne. Pravzaprav je to zabavno, kaj pa veš, kaj se bo dogajalo. Ne? In otroci vse prek igre jemljajo. A ne? Če nimajo slabe izkušnje, če jih nekdo ne straši, če jim vnaprej ne vcepijo, da jih mora biti strah, jih ni, ne? Samo nova izkušnja, nekaj, kaj se bo dogajalo, wow, ne? Pa še pomemben si, kaj boš imel narkozo. A ne? To jim v bistvu zdaj, saj tisto, kar jaz opažam, odrasli vzamemo ali pa vzamejo, zato ker se bojijo zanje, ker jim vnaprej povejo, ker imajo toliko enih vsebin, ki niso niti primerne, ki prehitevajo njihov razvoj in izkustveni in doživljajski, a ne, in so otroci zmedeni, a ne. Tega je zdaj več, pa tega je drugač. Včasih je bilo pa tako, šlo v svoji poti, po vrsti. Ja, se tudi te otroci, ne, tam skupaj z Ano se zelo dobro znajdejo v bolnici, ne. Ja, pa če samostojno so, ne. Oni samostojno in tudi drugemu izjemno veliko pomagajo, ne, na en tak zanimiv način drugemu. Ja, so si support. So si support in pravzaprav skoraj odraslih ne rabijo. In res je tako bilo, ne, to je zagotov nekaj, kar je čista resnica, ne. Jaz sem se imela tako dobro v bolnici, da sem jo kala, ko sem mogla domov. Pa ne zato, kam je doma, kaj narobe, da ne bi to razumel, ampak mi smo se imeli res fino. To je bilo tako, da smo na počitnicah, a ne. In tako, kaj nekje omenam tudi vmes, poslo so mi pospravili, pač imeli smo pogostitve, a ne, so in do vsakeč so nam prinesli za jesti. Koliko si bila ti takrat stara? 12. Tako, kaj piše, a ne. Tudi za res lik je bila ena dekelca, zdaj ne vem, če je bila Lejla, ampak skratka neko tako ime imela, to se ne spomnim, ko je bila dejansko res celo življenje v bolnici. A ne? In zares so prišli samo dvakrat hnjej, tako da meni je bilo takrat, tega se zelo spomnim, no, meni se je zdelo to grozno, da so tako malkrat prišli, s tem, da ona ni nič stokala ali pa jih pogrešala starše, nikoli ni tako rekla, no, medtem, ko je bilo meni kar malo v bistvu naroden, joj, me pa vsak dan pridejo, a ne. Tako sem se zdela sama sebi razvajena to vrstno, a ne. In takrat hočeš biti velika, ne. No, ampak recimo, Ana ima tudi ne določene težave, malo je odveč, da so starši tam. Ja, nekaj, nis velik, če imaš starše zame. Jo je pa strah hoditi. Na vec, ja, to na so vec. Pa take rodljive, intimne. No, bova prebrale tole, kako se je, a ne, kako se je to dogajalo. No, to je še tisti, ki imate izkušnjo z bolencami, veste, da to so WC-ji brez ključev. To je zame tragedija. No, in Ana je to počela, boste videli, kako.
Starši so lahko ostali do večerja, ampak večina je šla že prej domov. Moja dva sta ostala najdlje in zaradi tega mi je bilo nelagodno. Bala sem se, da me bodo imeli za revo, mamino liziko in podobno. Moja divja narava je izgubila svoj sijaj. Kar ni naredila pižama, sta uspešno naredila starša, ki sta ustrajala do zadnjega. Da bi ohranila vsaj kanček dostojanstva, sem prosila mami, naj straži vrata kopalnice, medtem ko bom opravila potrebo in se umila. Za vsak slučaj sem si umila tudi zobe in zato nisem jedla večerje, ker nisem imela namena ponovno obiskati kopalnice. Če dobro pomislim, sem šla v celem dnevu samo 3-krat lulat, zjutraj, popoldne in pred večerjo. Vsakič z mami pred vrati. Na veliko potrebo nisem šla že od včeraj. Uf, kaj bom pa jutri, sem se spraševala in postajala sem panična. Z raznih letovanj in taborov sem vedela, da sem sposobna zadrževati veliko potrebo cel teden, če je bilo treba. Malo potrebo pa le izjemoma dlje, kot je bilo nujno. Večerjo sem preskočila in se zgodaj odpravila spat. Luči so bile presvetle in tudi po nočih niso ugasnili. Le v sobah smo imeli malo bolj mračno, na hodnikih pa so bile neonke in zunaj cestne svetilke. Bilo je presvetlo, da bi spala. Noč je bila neskončno dolga. Premetavala sem se in poslušala tišino, ki je v bolnišnici glasna. Slišala sem velike glasne turbine na strehi UKC-ja, zračnike, promet, sirene reševalnih vozil, mestni vrvež. Slabo sem spala. Bala sem se, da se bom polulala. To pa so bile skrbi, ne? Ne to, ali bo, kaj bo z njenim rakom, ne? Recimo tukaj v knjigi, ampak kako bo šla lulat. A so to take realne skrbi? Vsi tisti, ki se vem, da je tako izkušno, to je grozen. In ja, v bolnicah je tako, tudi kasnej, ko sem bila, že odrasla kdaj, a ne, takole sem imela s tem največje težave, zato ker nismo navajeni tega, no. In to, zakaj sem o tem pisala, ne zato, ker imam kakšne take posebne potrebe, ampak zato, ker je dejansko takrat se mi zdi, da si razgaljen do čist do zadnjega, ne. Skratka, ko si enkrat, ko enkrat pomeni, da si tam na izvolite, a ne, si do konca majhen. Tako, no. Zato se mi to zdeli in če to tako doživiš kot otrok in jaz sem takrat tako doživela, a ne, seveda je še toliko težje odraslim, a ne. In recimo, a ne, zdaj, ko je bilo pač tudi v koronskem času, ko so bili pač bolni, obnemogli in odrasli in tako, ko smo to vse spremljali, mene je to takrat zelo globoko tako nagovorili in se rekel, joj, a ne, tole pol na konc nastane. Meni je bilo to težko, a ne. Ampak potem sem ugotovila, vse končni fazi že celo življenje, a mi je to težko, a ne, se je vsem težko. Zato tisto dostojanstvo, ki ga hoče nekdo imeti, ki ga rab, se pravi, ni važen, ni vezan na leta, ampak je vezano dejansko na človeško dostojanstvo. Koliko časa si bila pa takrat v bolnici? Ne spomnim se, ampak ne vem, ni 14 dni zagotov, ne vem, no. Tebi se zdel dolgo? Mislim, ne vem, nisem izdel dolgo, tudi nimam slabega, nimam nobenega slabega spomina, čisto res. A so tebe tudi kakšne živali doma čakale? Seveda, to pa vedno. To bi mi bilo tudi zdaj največja kriza. Mene zdaj, če bi mogla iti v bolnico, vse ostalo, a ne, vsi lahko pridejo na obisk, živali pa ne morijo. In jih meni potem bi bilo to najhujši celo stres. Celo obdobje navidaš. Ja. Mogoče bi morali pa za otroke izjemo narediti v bolnici, ne? Ja, pa za, take odrasle. Ja. Ker jim živali res veliko pomenijo, ne? Ne, recimo. To je recimo, to, kar zdaj delajo, ne, da v bistvu dovolijo tudi v domove upokojencev živali ali pa te terapevtske pse. Jaz mislim, da je to nekaj, pa ne govorim sam za pse, pač tista živalka ti nekaj pomeni, se lahko jih hrčak so se ena, ne. Ampak jaz mislim, da to je dejansko del terapije. Jaz boljše terapevta ne poznam, kot je žival, pa ni važno katera, a ne, zato tudi pač jih v knjigi zelo veliko menijo. Bova se k njim še vrnili, ker so tudi na koncu. Posod. No, ampak Ana potem odraste, a ne, in se ponovno sreča z zdravstvenimi težavami, s pregledi, s čakanjem na to, kakšna bo diagnoza. Ob tem pa pravzaprav razmišlja o svoji mladosti, o prijatelju, predvsem o svojem prijatelju Nejcu, za katerega se ji zdi, da ga je na nek način razočarala, da ga je na nek način je bil to on najbrž vanjo zaljubljen, pa ni bilo odziva z njene strani, skratka. Tudi Nejc se je potem precej izgubil v življenju, ne. Ali je to
kot sprej rekla, ne, bolezen je čas nekih premislekov, tudi to, ali smo komu naredili krivico. Ja, sigurno. Je, tudi to je, pa tudi ne sam zdaj, a smo zares naredili krivico, a smo kaj tašnega zares naredili, ali to. Ampak ogromno enih ljudi spoznaš, ogromno zgodb je, vse niso take, kot bi si jih ti želel. Niti ne izidejo se vse tako, kot bi si, se bi ti zdel fair. A ne? To je v bistvu, tudi ta nečeva zgodba, bom rekla, je skupek zgodb, ki jih poznam in so pač se zgodile ljudem, a ne, jaz sem jih samo zapeljala tako, da so se meni zdele ok in obvladljive, a ne, ampak dejansko je bilo, pač tudi se upada z nadaljevanjem, a ne, dejansko je bilo včasih to, da je bil nekdo zadrogiran ali pa, recimo alkoholizem je bil takrat zelo sprejet, a ne, droga zelo manj, a ne, zdaj v končni fazi že oboje sprejeto ali pa preživeto že na nek način, a ne, zdaj so že te sodobne odvisnosti, ampak vedno gre za neke te iste zgodbe, a ne, na neki točki enostavno ti več druge stvari niso pomembne, toliko in se vdaš. Ne? In to pač z vsemi, ki sem govorila, pa recimo so bili to prijatelji iz otroštva ali pa potem v odraslosti, ki sem srečala, tudi zdaj še koga srečam, recimo ne nazadnje so to zdaj tudi starši lahko, ne? Pa imajo otroke, pa imajo take zgodbe težke. Potem, ko sem študirala, recimo smo hodili na Metelkovo, smo imeli tudi študijske skupine in ko sem vse tole premlevala, ne, sem rekla, zakaj res, kaj se mora človeku zlomiti, da v bistvu toliko podležaš, da ti vse ostalo ne pomeni nič. Ne? Ena zagotovo je stvar, da imaš slabo samopodobo. Ne? In potem, ko sem razmišljala, se mi zdi, da je kriv, da je ena tistih najtežjih stvari, ki človeka teži, pa ni nujno, da je res kriv, samo sam sebe tako doživlja. Ne? Mm-hmm. In zato sem se tudi s to krivdo potem ukvarjala, ker se vsi jo nosimo, ne? Na nek način, tako drugačno, pa samo odvisen, kako se z njo soočamo, oziroma, a je realna, a ni realna. Ne? Ker vse vedno imaš občutek, da jo, tole bi pa lahko boljš, ali pa drugač. Z distanco govorima, ne? Ko enkrat veš vse, ne? Tako da ja, jaz sem tudi vedno sem rekla, ne, sem imela že časih, ko smo bili še tudi, ko smo kulturnike začela, ne, bi take mladino pač vabila, ne, da bi to pol oni, ne vem, neko razsvetljenje doživeli, pa bi tole, ne, pač prebrodila, ne, pa tako, ampak ne moreš, ne. Ti ne moreš z glavo nekoga drugega, sam moreš s sabo. Ja, krivda, ne? Krivda. Ja. Krivda je res tukaj. In potem se vedno lahko sprašuje, a sem naredil vse, a sem naredil dovolj, mm-hmm. a bi mogel več, a sem ga na kakšnem mestu recimo premal podprl, preveč podprl, premal rad imel, premal, ne, če bi bil, če bi govoriš o otrokih ali pa prijateljih, ponavad to se vprašaš, a ne? A je vedel, da ga maramo, a ne? Take stvari, a ne? In ko to premlevaš, recimo, pol, več se zgodba sama plete, no? Zdaj le si mi, se takoj spomnila na to, kar si rekla krivda, no, no? Izjemno je odmevala v meni Pundeljkova izpoved ravnateljeve hčere. Ja. Moram reči, ne, tudi ta njen krivda, da ni dovolj očetu pokazala, da da jo namot toliko. Da ni tako hudo in da, ja. Ne. Ne vem, če zgodbo poznate, ste gledali Tednik, pač to je zgodba. V bistvu si je ona očitala, da ni naredila vse, kar bi mogoče ja. Lahko. 10 leti, če ima kdo možnost nazaj pogledati, ne pogleda. To je bila zgodba pred 10 leti, ker si vse omenila, tudi omrežja, ne, socialna omrežja. Se spomnite, da je prišlo do ene objave enega mariborskega ravnatelja, ki je pač v šoli so ga pravzaprav učenci posnela. Ne. Ja, zalotali so ga v kočljivem položaju. V kočljivem položaju z učiteljico matematike, to so posneli in objavili na socialnih omrežjih. No in zdaj, po 10 letih je se izpovedala njegova hči. Kaj je ona doživljala zaradi vseh teh objav, predvsem pa kaj je doživljala, ker je oče zaradi tega naredil samomor in njen občutek kriv, da je bil najhujši. Ne? Ne vse to zunanje dogajanje, ampak ali je ona kriva oziroma kako dolg se je s tem spopadala, da je kriva za očetov samomor, ki ga je naredil pod pritiskom pač vsega tega. Mislim, da mene se je res ta zgodba ja, tako, ja, ja, ker se še spomnim, kako lahkotno so mediji, to je mala, ne. Ne, pa tudi kolikrat je to zaproženo. Mlel in stalno to pogrevali to zgodbo. Ja, nekako v teh viralnih zgodbah nimaš nikoli v zadi človeka, ne? Ali pa recimo ne samo njega, ampak pač vseh, ki so okrog njega. Ne? In tako, kar se ta hčera zdaj sprašuje o tej krivdi. Ne? Ta krivda je tista, ki nastane oziroma ki edina ostane po vsej tej časovni distanci.
Vse najbolj takrat v štartu imela 101 občutek. A ne? Verjeten od žalosti, jeze in še vsega zraven. Ampak na konc je vedno samo, a sem naredil vse, kar bi lahko. A ne? Če seveda pač o tej zadevi premlevaš in jo ne moš prestopati, dokler se mi zdi, da ne razrešiš tega sam sabo. No? Ja, se točno to je tudi povedala. Ne? Da. No, če imate možnost, pogledajte. Ampak to je čisto za vse stvari. Stvar je zelo, zelo pretresljiva in na en način poučna. Tudi zato, ker se, recimo nekaj, kaj se zgodi pa Ani, ne, v vsem tistem obdobju vse bolezni in njenega čakanja, ne, se njej tudi zgodi pravzaprav sin, ki na dva načina. Ne, za, ja, pač, ne, ker to se nam zgodi tako hitro, da mi mislim, ne rabaš biti pozoren, zdaj pa sploh, a ne, recimo a ne, v tem času, kaj, zelo se ta digitalizacija, ogromno se govori o tem, a ne, jaz vidim recimo tudi starše, oni so blazen ponosni, da njihov otrok zna surfati po YouTube, pa ne vem kaj, že v predšolskem obdobju, že čist majčkana, ne, to se jim zdi en dosežek, ampak čist zares se pa zelo hitro v družbi zgodi, ne, da se ti ljudje počasi umikajo, grejo ta virtualni svet in pravzaprav, preden mi sploh dojavamo, lahko zelo globoko zabredejo. Ne. To recimo Kramli zelo upozarja, Krstovi, še velike teh, bom rekla, tudi zdaj psihologov, ki se s tem ukvarjajo, zdaj imamo celo centre za ozdravljanje odvisnosti od ja. Nekemičnih. A ne, od... Tudi v Domžalah imamo ambulanto. No, recimo, to je nekaj, kar niso včasih sploh slišali še nikoli za kaj tašnjega. Čeprav ne, da ni tega bilo, ne. Se igre na srečo so bile že prej pa tako. Ampak to je zdaj toliko bolj dostopen in toliko od mlajši otroci posegajo, da se sploh ne zavedamo, kam to pelje. Ne? Maš ti že kaj teh izkušenj recimo v vrtcu? Tega je prepoznavno več. Prepoznavno se dogaja. Ne? Se pravi, že otroci v vrtcu so že lahko zelo globoko. Imajo že kar zelo močne, bom rekla, kaj se reče temu, reakcije na taka čustvena stanja, če mu odzamaš recimo, kako se odzivajo, ne? Če je ekran, če je ekran ugasnen, gledajo v ekran, recimo, že tam vidiš, ne? Čakajo, kaj se bo zdaj zgodilo. Ne? No in zadnjič, pomeni že nekaj časa nazaj, sem gledala, je bil en prispevek iz naše razvojne ambulante domžalske, ne? Kako je otrok X pritiskal na blazini. Ne? Na blazini, ja. Ja, to recimo tudi en tak. In tega je res... tako opazno večno, tudi pri najmlajših. Se mi zdi, da sicer osveščamo starše, tudi se trudimo, da bi jim to nekako tako predstavili, da bi razumela, ne? Ampak svet gre toliko v to smer, pa toliko je to bolj dostopen, da se sploh ne zavedamo, da ves čas ekrani so prisotni povsota. Kako se pa tebi zdi, če prideš v gostilno, pa pogledaš na sosedovo mizo, pa sedi mlada družina, pa... pravzaprav v času, kar vsi štirje na telefonu, predvsem pa dajo otroku hiter tablico, da sploh namer sedi in počaka tisti. Ja. Kaj se ti zdi, kaj to gledaš? Lase imam na irokezo. ja, jaz mislim, to je malo poklicna deformacija, pa vedno se rečem, ni na dej njih, ja, ne, nisi zdaj v službi, ampak sej ne vem, tukaj no, je tudi eno tista, ne, družbena odgovornost, ampak ne možeš se v vse oplesti, ne. Dejansko se ne moreš recimo takrat reči, dejte, a date mu rajš neki zarica ali pa dejte se z njim pogovarjati. Mm-hmm. Ne? Ali pa jih vozijo v vozičku toliko velike, da jim noge dol visijo, a ne, s tablico, zato da on na tablici surfa, oni so po parku pa ga vozijo. Pa ni važno, kaj je tam v parku. A ne? Mislim, arboretum, vse že ima, vse, ni da nikaj lahko vidiš. A ne? Ampak oni gledajo v tablico. Ja, vsem, če bi bili doma pod balkonom, jaz rečem. No. Mm-hmm. To se mi zdi neki, zgubljajo te otroci, no. Zgubljajo in potem se sprašujemo, zakaj pri 12 letih mora biti mamica z njemu, zakaj mora biti pri 18 z njim, zakaj mora iti na faks opisati z njim, zakaj ga mora k zdravniku voziti do 30, a ne, in tako naprej. Govorim, da delamo, vzgajamo čustvene invalide z vsemi temi stvarmi, brez da bi se tega zavedali, pa ne zato, ki bi hotel. Nina, kakšna je zdrava mera, ne? Zdaj bo rekli, najbrž brez tega enostavno več ne gre, to ne. Se ne da niti preživeti. Zdaj, za starejše rekla, kdor ne sledi, ne. Je vse narobe, ja. Ne? Danes se ne moreš niti na potence poslati, niti, ne vem, ne moreš banko, funkcionirati nikjer. Sploh pa ne pejte v tujino, ker to zdaj že tudi pravzaprav se ne da več preživeti. Kje je zdaj ta zdrava mera po tvoje tega
koliko med? Zdaj, za starše so itak priporočila na IJZ, do 2 leti nič, pa ali pa počas, pa čim manj, pa zelo po pameti. To zato je tista, bom rekla, teoretična, vemo pa do praksi, vsaka miza ima tabelco zraven, v avtu je tabelca, posod je tabelca. Tako da jaz mislim, da tisti starši, ki na to kaj dajo, recimo, kar zelo so ozaveščeni in izbirajo vsebine. In nič ni narobe s tem. Dobra vsebina, dobra medijska vsebina, tudi, bom rekla, poučna igrca, ne na zadnje se lahko knjige bereš prek bralnika, ni nič narobe. A ne, tukaj gre za to, ali ti uporabljaš to za mašilo, za to, da si zapolnaš čas in da zbežiš od realnosti, ali pa v bistvu uporabljaš kot orodje. Ne? In to, kar sva govorila, ko odrasli ne moramo se, pač ne moreš banko upravljati, ne moreš iti zdravnikov, ne moreš, to je orodje. In ta, digitalna pismenost pač mora biti in osnova vseh pismenosti je itak bralna pismenost, to vemo. Ne? Se pravi, tukaj ne moramo se slepiti, da bo to kar šlo samo od sebe stran. Ne bo. In tudi ni smiselno, ker nam je v bistvu dobra pomoč. Ne? Če lahko bančne stvari urediš doma z kavča, zakaj ne? Ne? Se nam je čas prehranjen. Ampak druga stvar pa je, da otrokom dajo za to, da se ne pogovarjajo, da niso sitni, da ne zahtevajo stvari, da jih hranijo, ko gledajo na tabelco. Tukaj so pa tisti, bom rekla, sprožilci, ki potem vodijo odvisnost. Ja, pa se vrnemo nazaj k romanu. Zdaj, tam v romanu se mi zdi zelo zanimiv tudi tisti del, kjer pravzaprav opisuješ odnos Ane do različnih oblik omame. Tle gre tudi še za klasične oblike, ki je bila prisotna pri prijatelju Nejcu, in pravzaprav sin naredi pa eno mešanco, ne? Recva, če je alkohol plus TikTok ena mešanca, ne? Ja, to so bili takrat, jaz se spomnim v času korone, zato sem se pač tega spomnila. Takrat je bilo en kup enih izzivov, ali pa se je o tem začel več govoriti. TikTok izzivi so bili, pa je bilo en kup enih otrok, enih žrtov in so rekli, da je to prav zaradi te korone, tudi korona je prinesla, da so hoteli biti opaženi, vidni, zaznani, pomembni, skratka, ker so bili toliko izolirani, ne? In takrat je bilo kar veliko teh nesreč in se spomnim, so bili še bolj drastični izzivi tudi od tega, ne? In zato sem dala to notri snega kot opomnika, ne? Kaj se lahko zgodi, ko rečemo, da pravzaprav nimamo nobenega problema z otrokom, da sploh ne vemo, da ga imamo, kaj je toliko priden. Je to kar zelo nevarano, ne? A res vse, mislim, a res, pa ne govorimo o nadzoru, ampak a res ga poznamo? A res vemo, kaj počne? A ne? Pa se ne rabimo skozi vedeti, a ne? Ampak da vidimo recimo, da ne beži v ta svet, a ne, virtualni. Ker to je tisa, ne, najbolj bogat sem, ki imam ne vem, koliko kmetije, pa ne vem, kakšne firme na internetu, a ne. No, to so te, a ne. No, vse tle je tudi veliko odraslih še ravno tako noter, popolnoma in svede, kako bo tako odrasel en vzor svojemu otroku, a ne. Tega je veliko. Tukaj je najhujši problem, se mi zdi, ne. Saj tam, kjer je odgovoren starš, tam so potem tudi otroci v nekih. No pa recimo, da vrtec, ne, če zdaj iz vrtca izhajam, mi se zelo trudimo, da to pač bremzamo, ne, v smislu, da pa v tistem času, kaj večji del dneva je otrok v vrtcu in tega ni, ne, ali pa je tega minimalno oziroma zelo usmišljeno, ne. Potem pa recimo gremo v park in sreča mamo, otrok zraven je, reče stokrat, mami, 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 glej to, mami, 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 mama je pa na telefonu in reče, ja, ampak ne odvrnat pogleda od telefona. Pač, mislim, to se mi ni zgodilo enkrat, ampak ne vem, čez cel drevored sta šla. In ona enkrat ni pač se obrnila in pogledala tega otroka v oči, kaj bi rad sploh povedal. In ko je imela čas pogledati, je bilo že vse mimo, ne. Tako da to so taki zamujeni trenutki. Ali pa recimo, ko delajo selfie, pa se otrok ne drži tako, kot bi se mogel. Ali pa, ne vem, mislim, mene park tako, kot uvid v družbo, no. Ker se mi zdi, da v park grejo kljub samo ljudje, ki se zavedajo, ne, da je gibanje pomembno, bivanje na prostem, neko pač se grejo neko družinsko jedilo, no, in grejo na sprehod v park, ne, in potem vse te, bom rekla, anomalije zraven sprot vidim, no. Tako da, to so take, se predstavljam, kaj delajo pa potem doma, ne. Ja, še hočeš. No, sej, to me poskrbi. Mogoče sam še eno, tak, bom potem tole prebrala, kar si rekla velikrat že danes COVID, pa zdaj so okrog tek negativnih plati. Recimo, da pride še ena pandemija, ker je verjetno in možno, ne, slej kot prej. Ja, be, jaz smo me srečo, da ni bila že prej, ne, tako da. Zdaj mislim, da čeprav nismo nobene evalvacije naredili, to zelo pogrešam. Nihče ni pravzaprav
naredil črto pod to, kaj je bilo v redu, kaj ni bilo v redu, kaj je bilo prav, kje smo grešili. Kako se ti zdi zdaj, glede tega, da pravzaprav se zdravstveno ve, da pravzaprav otroci so bili več ali manj zelo, zelo neproblematičen del COVID-a in švedska zgodba, kjer se je njihov krek, ne, torej njihov šef NIJZ-ja, če tako rečemo, nacionalnega tega zdravstvenega, boril za to, da otroci hodijo v šole in vrtce. Kako se ti to danes zdi ob poznavanju zdaj, mogoče pa ti lahko eno tako evalvacijo narediš svojega področja? Pa ne govoriva o zdravstvenem delu, otroci so bili izključno skoraj prenašalci in so imeli zelo blage oblike, recva, ne? Ja, to je res. Res je pa, da tukaj sta dve, bom rekla, zelo sporedni zgodbi. Ena je ta, ne, kako je zdaj to pač psihično vplivalo na splošno na družbo, ne? Druga je pa ta, recimo, da smo zanemarali altruizem kot vrednoto. Da ti postaviš druge pred sebe in da včasih pač malo potrpiš za dobro vseh. In tukaj je bilo pa to izrazito potlačeno in se vidi tudi še zdaj, ne. Jaz, potem me pa ne zanima, kaj bo z drugimi, ne. To je recimo nekaj, kaj mene izredno presanetalo, ne. Da ne moramo zdržati niti malo, ne. In ker so tudi te psihične posledice, ki jih zdaj otroci imajo in jih opažamo, ne, ali pa pač druge razvojne pomakljivosti, ki so tudi iz tega naslova, ne. Recimo, da niso tukaj empatični, da je več nervoze, več zmanjšana pozornost in vse to. Tudi to so posledice, na katere so opozarjali, se dejansko kažejo, ne, tega je več. Zakaj? Zato, ker so starši niso zmogli tega racionalizirati pa preseči na način, da ne bi na otrokih se poznali. Vse otroci čisto zares so najbolj zadovoljni, če so doma, pa fino so se imeli. Mi smo se imeli fino, mi smo se naredili fino, ne. Ampak eni pa tega niso zmogli in se zdaj vidi, koliko je to pomembno, ne, če to recimo starši ne zmorejo kot odrasli. Ja, družba je bila zelo razdeljena, ne, tako kot praviš. Nekaterim je bil to en izziv, ki so ga zlahka premostili. Je pa res, ne, da nam tudi najbolj politika ni znala sporočiti to na način, ki si ga prej rekla, altruističnega načina, takšna, rekla politika, ki je bila takrat, ni znala ljudem na nek način približati in jim pravzaprav ponotraniti, ne. Mi se nismo mogli z njimi ponotraniti, ki so nam hoteli to dopovedati, ker so bili pač to ljudje, ki tega sami niso čutili, niti niso znali. Ja, to je ena stvar, druga stvar je pa ta, da smo mi vzgajali generacije ali pa so nas vzgajali zelo v individualnost, ne. Če dalje bolj, ne, vsak uresniči svoje potencijale, jaz sem tist, ki lahko zmagam, uspem, jaz. To smo prav zares je bilo to, ta individualnost je bila zelo močna vrednota, ne, da uresničiš sebe. In ko pride do take situacije, ko je treba pa nastopati kot družba, nisi upremljen niti. In to se je to izraziti pokazala, ne. Zdaj, mislim, če zdaj dobro pomislite, zdaj zelo govorimo o solidarnosti, o skupinskem delu, o sodelovanju, zdaj se je to začelo kot neka vrednota zelo vračati, ne. Nekaj časa pa to, da si rekel, solidarnost je bilo skoraj nuka s tobo. To se je prevrednotil in s krizami se to naredi. Zato tudi jaz mislim, zato je tudi pač v knjigi, več izkušenj, ko ona ima, bolj prevrednoti te vrednote in drugače odreagira. Zdaj seveda greš lahko na strah, lahko greš na kaj drugega, lahko pa v bistvu rečeš, ne, štartati moramo, zdaj moramo pa drugače. Zaveš se, da nekaj ne delaš prav, da si izgubil sam sebe, kompas, pač prevrednotaš vrednote in se lotaš drugače, ne. Sej tukaj ne gre za to, da zdaj koga obsojamo, kdo je prav pa kdo je narobe, ne, kaj čisto zares noben ne vedel takrat, kako ne, ne. Ampak pokazali so se pa vse one razpoke pa manjko, ki ga je pač to sproduciralo. Evo, pa malo prekinva zdaj to debato, če sva čisto iskreni, nič se nisva zmenile, da sva tole pogovarjale, tole je zdaj le res spontano prišlo in sem hvaležna, ker se sva rekli, ker bo pa bo. Tudi pri, rekla, tem, ko smo se pogovarjali o tem, kaj bo. Ja, to so bili sprožilci, zakaj je knjiga sploh začela nastajati, no, tudi moji, a ne, zato je pač, ne moramo mimo tega, a ne. Tako da to ni neka stvar, ki zdaj, ampak zdaj, ko gledamo s percepcije tega časa nazaj, je pa to drugačna zgodba, a ne, drugače vidimo, a ne. Evo, ta odlomek, ki govori o njenem mnenju do različnih omam. Glede na vse življenjske izkušnje in zgodbe, ki jih poznam, sem zelo velik nasprotnik vseh oblik omame, ki vodijo v pogubo. Tega je preveč. Preveč družin je
uničenih, preveč otrok zavoženih. Ne po svoji krivdi. Čeprav jim nihče ni vlival alkohola v usta, niti tlačil cigaret ali marihuane, nihče obrizgaval heroina. To so storili sami. Na neki točki, ki je bila točka preloma, so se odločili, da jim to pomeni več kot morda lastno življenje, kot vse drugo, kar poznajo. Več kot ljubezen sama. Ko so spoznali, da je mama močnejša kot so sami, so se vdali in zatajili sebe, svoj jaz in vse, kar so kdajkoli imeli radi in je bilo, bilo karkoli vredno. Boj je pogosto pretežek in se tragično konča. Pogosto je odločen že vnaprej, ker so rane, ki vodijo do mame, tako grde in razbrazdane, da jih je nemogoče zakriti, popraviti. Vem, o čem govorim. Ne vem pa, ali naj take ljudi obsojam, ker so prestopili prah, ne ozirajoč se na tiste, ki so ostali v skrbeh in bolečini, ali naj jih pomilujem. Običajno se pomilujejo tudi sami, ali pa se jezijo nase toliko časa, da jih gnev preplavi in potonejo. Grozne misli, temačne, strašljive. In zdaj so to moje misli, moj Jakob, njen sin, moja družina. Zakaj mi, zakaj jaz? Kako je lahko, kdo je kriv? No, takole, zanimivo, mama razmišlja, najbrž veliko takih mam danes v takih stiskah, ki se dogajajo z njihovimi otroci. Ja, in vedno, ne, zanimivo, ne, recimo vprašanje, zdaj sem ga pač drugače slišala, ne, kdo je kriv, ne, se pravi krivda, pa vedno to projeciraš na sebe, kot da se to tebi dogaja, vse se dogaja njemu, ne. A ne, že ta percepcija, vedno tako doživljamo, vsi tako doživljamo, ne. Je pa to, recimo, mene nagovorila pri tem ena zgodba, ki se mi, pa je že zelo stara zgodba, mislim, to sem, ne vem, 30 let nazaj slišala od enega, pač, ki je bil ozdravljen, narkoman. Mene je to takrat tako zelo globok sedel, ko je rekel, ko je imel že družino in pač bom rekla tisto, ko rečeš, lej, taj pa zmagovalca, ne. Je rekel, veš, ni dneva, da ne ostanem z mislijo na dozo, ne. Ni dneva, ampak se zjutraj odločim, da ne bom. In meni se je zdelo, če imaš enkrat življenje nekako ustaljeno, v nekih tirnicah, neko družino, nekoga rad, ne vem kaj, ne moreš to sploh pomisliti, to je bila moja percepcija, ne. On se je mogel pa to zavestno odločiti, se pravi, tukaj je to močno, ne. To imaš v knjigi. Ja, no, si to me, to je bilo tisto, kar me je tudi nagovoril, no, in recimo meni, zakaj pa jaz to nikoli nisem, a ne, meni je moja mati rekla, a ne, je rekla, a veš, strup, veš, da je strupen in ga pač ne probaš, a ne. In meni je bilo to dovolj, jaz res nisem probala, ker če reče, da je škodljiv, da je strupen, pač ne probaš, a ne. Tako, zelo enostavno in tako je šlo moje otroštvo, vem, do odraslosti in meni se to še zdaj dobra zdi ideja. To je meni ena taka stvar, sem res, ti tudi strupano rečeš, aha, strihnin, mečka na eno kabelco, da vidim, kaj bo. Ja, ne greš to narediti, a ne? Zakaj pa pri drugi lahko, recimo? Ali pa pri alkoholu, so vsem pa liter, a ne? Ali pa nekaj, ne? Ne liter, ampak vsak dan, a ne liter. No, ali pa pač nekaj, ja, sej, ja. Pa veš, da ti škodje, pa veš, da ni fajn, pa veš, da se bo tole no dobro šlo. Zakaj, a ne? Ja. Zdaj, tale zgodba se kar srečno konča, ne, v knjigi. Tukaj jo jaz pišem. No, si se odločila, da bo ja, pozitivna. In da... Prednost tega, ko sam pišeš, je tako, da se konča tako, kot ti hočeš. To je pa res vredno. To se pravi, nimaš rada, če se filmi, knjige končajo tragično in nažalostno način. Tako se tako končajo, ampak a ne, ko ga sam pišeš, se sam odločaš. Takole bo. To se mi zdi tako... Ali to privilegij pisatelja, evo, ti zato se splača tole delati. Zato se splača graditi, ker na koncu, kada špiko, rečeš, zdaj pa vem. Ne? To se mi zdi fino, ne? In tvoja knjiga se konča na en zelo res tvoj način, tako da družina dobi kuška. Tako se reši sveta, ne? A ne? Nina, mislim, da ima tudi rada kuške, ne? Vedno obkrožena s kuški. To imam zdaj, mislim, od nekdaj sem imela vse živali, ni da ni rečete, pa sem jaz verjetno imela, ampak zdaj imam pač pse in to je nov uvid v to, kaj pomeni imeti žival. Zato imam dva. Gledam nasmejane obraze svoje družine. Ja. Poslušam razigrane zvoke, pomešane z laježem mladička. Toliko ljubezni v enem prostoru. Prevzame me, stisnem se k možu in začutim toplino.
Želim si, da se trenutek nikoli ne bi končal. Po mojih izkušnjah žival poveže še tako različne ljudi in različna prepričanja. Pes je terapevt, sopotnik, tolažnik. Vsak ljubljenček je lahko. Maksi bo maksimalno pravi za to družino. Rešen iz zavetišča bo rešil nas. Radi ga bomo imeli in poskrbeli bomo zanj. Čutim novo moč. Čutim nov veter, nov list v življenju. Majhni otroci in živali ne dopuščajo prikrivanja. Odražajo svoj odsev kot ogledalo. Tudi, ko ti gredo na živce, se moraš zavedati, da je to tvoj odsev. Vse počnejo zaradi ljubezni, sprejetosti, pripadnosti. Kot nekoč najcinjast, vsak se je boril za svoje mesto in svoj obstoj, za svoj prostor pod soncem in za sprejetost bližnjih. Če najc ni dobil tega doma in ne z mano, si je našel drugo družbo. Družbo, ki je bila pogumna zanj, a ga je sprejela kot sebi enakega. Za to sprejetost je prodal svojo dušo hudiču. Tako močna želja je to sprejetost in pripadnost. Tako ranljivi smo ljudje, da bi občutili to sprejetost, pripadnost, toplino, ljubezen. Odnosi med ljudmi so temelj človeštva. Zdaj vem, kje moram začeti. Na ruševinah starih odnosov bomo gradili nove. Nove odnose z novimi vrednotami. Iz vsake drame se nekaj naučiš. In škoda je le, da so tovrstne šolnine lahko zelo drage. Mi smo imeli tokrat srečo. Vsi smo še živi. Dobro sem to napisala. Dobro, ne? Ja, mislim, to zdaj, ko sem tako poslušala, ne, ja, ne, točno to, ne, ta pripadnost, ne, vsi želimo nekomu pripadati, ne, to je tisto, kar nam je bilo vzeto, ne, to, da nisi se smel družiti, da nismo bili skupaj in zdaj tisti, ki smo imeli srečo, da smo imeli doma osnovno celico trdno, smo to že z lahkoto preživeli, pa smo se imeli lahko fajn. Tisti, ki pa tega nimajo, ne, so bili pa res so imeli problema, ne. Tako da jaz, kaj sem opazila še po tem času koronskem, prej ljudje niso imeli toliko psov. Zdaj pa tudi tisti, ki so imeli enega, imajo zdaj dva, pa tri, pa tako naprej. Ne. Zdaj teh psov, to verjetno vsi opažate, res več, pa ne samo psov, tudi drugih živali. Ne. Enostavno so ljudje začeli drugače povezovati, vračati to in dejansko jaz mislim, da vsi pogrešamo to pristno pripadnost, ki je nekaj časa ni bilo, pa nismo tega niti da zaznali. A ne, se recimo tudi, če gledamo zdaj sam dnevnike, noben ni več pripada ne podjetjem, ne družinam, ne prijateljom, ne okolici, ne državi, ne, a ne, to se je zelo začelo zgubljati. In se mi zdi, da ta klica, ne, da to rabimo, je v bistvu se začel zdaj spet od spodi na zgor graditi, ne. Tako jaz čutamo. Ja, zelo lepe misli za konec, nekak, ki ga počasi peljeva. Kakšni so pa kje odmevi? Dnevi so me pa izredno presenetili pozitivno. Jaz, seveda, ko daš prvo, to je tako, kot ta nekaj naš otroka na ogled, prvi tak roman, nisem vedela, kaj se bo zgodil, niti nisem, iskreno, sem bila presenečena, da toliko Slovenci berejo slovenske avtorje, ker po mojih, bom rekla, ali pa preteklih izkušnjah vsi rečejo, slovenskih pa ne berem, ne. No, zdaj recimo je tole pač obrgal to, tako da je tudi med najbolj branimi bilo letos v tem polletju. To spremljaš lahko, ne? Ja, to je super zdaj. Zdaj to, se da spremljati, ja, koliko ja. Je zdaj ta zadnje, ki si pogledala? Ja, zdaj jaz sem gledala sicer poletno verzijo. Ja, enkrat polet se objavila, ja. Ampak takrat je bilo, mislim, da, zdaj pa ne vem, je bilo na 35, ali tam nekje na mestu, a ne, ali pa 39 CSN, ampak to se zdi delač, a ne, ampak či zares, a ne, pa ne vem, izdanih, ne vem, 200, 400 naslovov, kaj se vem koliko, a ne, ker to so bili pač vsi avtori, to je pa pol velika, ne, tako mislim, visoka ali pa, zdaj pa je pa seveda odvisen, koliko se bo pol še naprej brala, ne, koliko se pol to pač pozabi, a ne, pa ne, ali pa ne. Kaj pa odhodite, kdo ustavite, kdo kaj ne. Pocuka, vpraša? Prednost avtorjev je, da ljudje poznajo dela, ne poznajo pa imena, mene to všeč, či zares, a ne, in tudi, ok, verjetno me kdo tudi pozna, pa ne reče, a ne, pa tudi nič hudega, ampak se mi zdi, da ta, ne, medijska prepoznavnost, kot jo eni imajo, niti ni nujno plusno.
Jaz se zelo rada umaknem, ne? Jaz grem nekam, pa se skrijem, pa sem tam, pa živim po svoje, pa se imam fajn, pa pač opazujem tudi okolico, ne? Ampak tist, da bi skozi nekdo posegal vate pa drego, pa ni fajn. Ne? Tako da mislim, da je to pri pisanju kar dobrodošlo. No, zdaj v Sloveniji najbrž literarni ustvarjalci še dolgo ne bojo tako zelo, bom rekla, zvezdniško sprejeti, a ne? Čeprav najbrž ljudje so pa vse pripravljeni marsikaj vprašati in še vas vprašam, če ste vi pripravljeni kaj vprašati Nino zdajle, ko je tukaj. Kdo že knjigo prebral, pa bi kakšno misel delil še, jaz sem najbrž marsikaj pozabila. Kakšna roka, no, evo, pogumno. Ne vem, a sem mogoče preslišala, pa kako si določila naslov knjige? To je bilo po sodelovanju z založbo. Jaz sem imela, prvi naslov je bil, mislim, da sem Ana ali pa ime mi je Ana. Sam takih naslov je že veliko, pa smo potem rekli, ni ok, to je bil delovni naslov. Potem smo se pa vse sorte ukvarjali s tem, ker nismo želeli, da preveč pove knjiga. Ne? Sama nas je, pa naslovnica je kar pomembna. Ne? Jaz moram reči, da tukaj jaz izkušenj nimam in te stvari res prepustim založbi, ker so strokovnjaki in zaupam, da bojo to naredili tako, da bo dober in je tudi dober. Sem mogla sama večkrat si naslov povedati, da sem si ga zapomnila, ne, ker so me spraševali, pa sem nekaj, ne vem, neki obrat. Tako da sem tudi jaz rabila malo, ne. Ampak mislim, zdaj mi je pa tako, dejansko knjiga odpira in mi je bilo to, da so najdeli to povezav, res odpira debate, razmišljanja. Ko sem jo sama potem prebrala, pač tudi spet s časovno distanco, sem to še let dobro zaznala. Prej se, tako kot sem rekla, slišiš svoje misli in nekak so to tok del tebe, da jih ne slišiš čist zares. A ne? Ko jih pa nekdo drug bere oziroma ko nekdo drug vpraša, pa rečeš, ampak res, ne? Se to sem bez razmišljala, to se ni zgodilo samo od sebe. No? To se mi zdi fino, ne? Za razliko, ko smo že prej omenili še druga literatura, recimo, ne? Pravljice, a ne? Je čist druga zgodba, a ne? Tam noter pač samo eno idejo prenesaš, a ne? In daš različnim likom. Mladinski roman, recimo, mora biti sploh te kriminalke, kot so, a ne? Kaj tudi leto si šla, a ne? Orientacisti, mora biti napeta zgodba, jo gradiš tako, da vleče, a ne? Pa ima tudi realne, v bistvu, mora biti vse možno tudi v realnosti, a ne? Mm-hmm. In recimo za mladino je zdaj že dosti, da rečeš, da niso imeli telefona, ko so bili izpostavljeni neki nevarnosti. To, da brez telefona je zdaj travma, frustracija cela, ne? In tako, pri odraslih je pa drugača, ne? Ker tam pa ne moreš reči, zdaj ne moreš jih farbati, no? Morajo biti stvari premišljene, se mi zdi, no? Ali pa se moramo, mora biti tako narejen, da se lahko oživiš, no? Je pa seveda zdaj toliko teže napisati drugo stvar, ker, a ne, zdaj so pričakovanja še večja, tudi moja, do sebe. No, sej, to te zdaj sprašujem, nastaja kaj novega? Nastaja, veš čas. Za odrasle ali otroke? Vsakič rečem, zdaj pa nič več ne bom mogla napisati, zdaj sem pa že vse povedala, potem pa, a ne, malo časa mine, pa že spet manj kaj zapovedati. Tako da nastaja, zagotovo bo ta v naslednjem letu išli ena ali dve pravljici, to je že zagotovo, ker se že delata. Ukvarjam se z novim romanom, ker nisem še vsega povedala, ne moš vse noter zbasati. Tako, no. Se še dogaja. Je pa tudi še kar nekaj tekstov, ki pač čakajo. In kdaj ima Nina čas pisati, glede na to, da najbrž tega sva se manj dotaknili, ampak vodenje enega takega javnega zavoda v tem trenutku, kot je vrtec, a ne, ni prav preprosto. Ja bi si želela več tega časa, če zares porabim v ta namen kar dobršen del dopusta. To pomeni, da rabiš velik support doma, ker to pomeni, če se jaz odločim pa začnem pisati, lahko kar letijo ure, a ne, pomeni, da me takrat ni. Se mi je že zgodilo, da sem pisala celo noč, pa sem zjutraj rekla možu, a ne, prosim poskrb za vse, ker grem jaz spat. To je pomenilo, ne, od zvečer do 8 pa do zjutraj do 6, a ne, in tako mam te, bom rekla, ne, seanse jaz rečem, ne. Drugač pa najbolj idealno je, če sem, pri romanu je to najtežje, no, da sem v enakem občutenju, kot pišem. Ne moram recimo danes biti drugačne volje, kot jutri, ko nadaljujem. Mora biti vsakič enake, a ne. Se pravi, se moram najprej v to isti film postaviti, potem pa še zgodbo graditi, a ne. To je težko, če imaš veliko stvari, ki ti pač uletavajo od zoni, ne. Zato traja več, kot bi si želela, ne. Ker drugače sem jaz hitra, pa hitro pišem, pa vse, sam čas najdete prav. Ja, jaz upam, da bo tega časa še
dovolj, da boš najdemo. Lahko nadaljevala s svojim pisanjem. Jaz se Nini zahvaljujem za ta, za vse njene odgovore, misli in izkušnje, ki jih je nocoj delila z nami. Če bi kdo želel kupiti knjigo Odprejo se vrata, je tam zadaj tudi predstavnica založbe Miš, tako da najbrž bojo kakšni popusti, tako kot so vedno, evo, ki ima, da so, tako da če kdo še bi želel knjigo kupiti in prebrati, črke so pa velike. To je pa za vse, kar smo to je značilno, po 40 tam bili. Tako, ja. Srebrne niti imajo velike črke. To je bilo tudi fino, da založba prepozna tudi vrednost v tem, da dajo velik tisk, pa da je ta izvedba, recimo, da so trde platnice in kar to zanje več to njim predstavlja dodatni strošek. No. To je bilo tudi nekaj, kar sem bila vesela, pa nisem vedela naprej. Uh-huh. Dobro. To je fajn. Vsi tisti, ki pa mogoče ne bi, imate pa tamle malo piškotkov, ko sem nekaj spekla z deklaracijo. To pomeni, da sem odprla škatlo, pa je ful dobro. In je to namenjeno druženju. Saj si prav tega želimo, a ne? Jaz Benot moram reči... Benot ponesamo vse tiste straume. No, pa tudi s temi pogovori pravzaprav ustrajamo predvsem zato, ker želimo, da se še družimo, da prihajamo, da si vzamemo zvečer čas, čeprav ne, sej včas je težko na lupce ti oblečiti. Najlepše se je krke na en kaut zavaliti, pa sej na televiziji nekaj spremljaš, lahko pasivno vedno. Ampak se mi zdi, da je treba ustrajati. Covid je vzel veliko ljudi, ki so prej bolj pridno in v večjem številu prihajali na te pogovore. Ne. Najbolj sem pa vesela tistih, ki snemate tole, ne, pa rečejo, jaz sej, morate vedeti, koliko ljudi to gleda. Ne. In očitno rajš spremljajo kar prek Domžalca doma, ampak mi jih vabimo tudi sem na druženje, ker tukaj pa lahko pocukajo tistega, ki je gost, ali pa srečajo koga, ki ga že dok niso videli. Tako da so povabljeni tudi vsi tisti, ki rajš na tak način morda. Ne. To bomo pogrešali in to je dragoceno in moramo ohranjati. Tako da hvala, ker ste prišli in ker ste se bili pripravljeni družati. Tamle zadi je pa še to, kar je Nina namenila, a ne? Ja. Ravno temu. Hvala lepo vsem, ker ste sred noči prišli, to je že tudi zame, že pozno. Ampak ja, tako kot je rekla Cveta, to, da se lahko družimo v knjigah, pa tudi jaz mislim, da je dodana vrednost temu, da se ve, da knjiga ni samo tamle predmet na polici, ampak je zadi zelo velik enega angažmaja, ne samo od avtorja, od vseh, ki jo so ustvarjajo in ne nazadnje tudi od bralcev, ki jo potem delijo okrog pa se pogovarjajo. No. To se mi pa zdi, da je potem knjiga postane tista živa stvar. No. To se mi zdaj pa tudi pomemben povedati, da ni to predmet. Tako. Lahko noč vsem.